Od rojstva pa do samih uspehov je potrebno preteči veliko vode, tako da sam sem se rodil v neposrednji bližini radizelske proge in mislim, da je ravno to poglavitnega pomena, da sem se celo življenje ukvarjal s tem športom, kajti bil sem navdušen kot majhen deček, spremljal treninge, privlačil me von po bencinu in starši so mi k sreči lahko na začetku to omogočili, me pri moji celotni življenjski poti podpirali, sedaj po končani svoji karieri imamo svoj športni center oziroma poligon, kjer vzgajamo mlade talente, nove mlade motokrosiste in v neposrednem sodelovanju z Avtomoto društvom Orehova vas, v bistvu že od mojega začetka, od leta 1989, ko sem se prvič sedel tudi na motor na tekmovanjih, sodelujemo, izjemna obletnica, 60 let, veliko se je nabralo takšnih in drugačnih izkušenj, tako da ob tej priložnosti zagotovo gredo čestitke Avtomoto društvu in upam, da jim bo v prihodnje še veliko dobrih trenutkov in dobrih tekem uspelo izpeljati z svojimi člani.